Доброе утро. Pravkar čakam na semaforju. In zeleno imamo, noben se ne premika. Standard, v glavnem. Še enkrat dobro jutro. Ura je 7:30. Toliko zgodaj, ne vem, če sem v soboto že kdaj vstal. V glavnem, zdaj se peljem proti Škofji Loki. Grem pobrat enega kolega. In greva v Ribanco, oziroma en kraj pri Ribanci. Greva pogledat, tako bi temu rekel, gremo do spomenika, kjer je bila ena taka, kar ima močnejša bitka med partizani in italijani. In tam so jih partizani presenetali, italijani so pobegnali. A ja, naj povem, imenuje se Jelenov žleb. Ne vem, če točno zakaj, ampak po moje ima neko obliko. In zdaj sem povabil tega enega prijatelja, Igorja, vse ga boste videli. Spoznala so se kar nekaj let nazaj, ne fizično, ampak na enemu forumu. Pa pa itak Facebook, pa gor dol. Pa so ful debaterala v enih takih posebnih temah. In potem pa dolgo časa nisem videla. Zdaj pa par dni nazaj sem videl, da je začel snemati neke vloge. Pa sem rekel, da ga bom kar povabil, ga bom kar poklical, pa da se združiva, mogoče pa nama bo tako bolj ratala, ne, da se bo bolj sprostila pa to. In sem ga kar poklical. Ne moram reči, fant je takoj rekel ja. In bravo, Igor. Pa pa šla se v Ribanco. Zdaj, do tja je skoraj ena ura vožnje, v eno smer. In potem pa še hoja proti temu hribu. Zdaj, po enih nekih Google izračunih se hod gor tri ure pa še malo. Ne mislim to hodati. Zdaj, če se bo dal z avtom prijeti čim bližji, ker pot zgleda v redu, bom tam ustavil pa kakšnega domačina vprašal, če se da bližji spomenika prijeti. Tako da, tam je pa eno brezno, ki je tako zelo, kako bi temu rekel, majhna luknja je, ampak je pa ful globok, okrog 50 metrov. Ne bi rad na not padem, ampak zato sem pa Igorja tudi povabil, ko je bolj tak jamar, ker vem, da sem videl, da tudi jame raziskuje. In pa bom dal, da malo pogleda. Jaz bom šel pa okrog z detektorjem. Malo pogleda, da vidimo, kaj se kaj dobi. Ker italijani, tam, ko so že zgubljali, ki so orang zgubljali, so začeli svoje stvari, orožje in take stvari, not metati v to brezno, da ne bi partizani tega dobili. In zanč sem na eno, v eni skupini na Facebooku videl enega tipa, ki je najdu par čelad italijanskih v okolici in itak se takoj fasciniral. Kaj je otrok, kaj dobi bombone ali pa čokolado, pomoče pa kar še. In sem rekel, da moram iti kaj. Nekaj pa moram najdati, zdaj že dolg nisem nič najdel. Igor, upajmo, da mi boš prinesel malo sreče. In to je to. Zdaj se pelem, megla je, zdaj par dni je dež padel. In sem par dni, dva dni, zdaj malo bolj, čeprav sem vreme cel cajt gledal in pisal, da bo dež padel, ampak tole, zdaj le tako vreme je top. Top pa zato, ker je blatno, ker so luže in bo malo ljudi in pa bom lahko svojim detektorem piskal okrog, ha, in ga bom lahko imel na glas. Sovražam jaz to šalke na detektorju, ki mi gre na živce, ki pol ne slišiš zvokov okrog sebe. Tako da, bliz, je pa zanimivo kaj, bliz je ta en kraj, ki se imenuje Gotenica. To bi šel tudi pogledat, ampak enkrat drugič, no. Tako da, ker pa je tam se tudi veliko vid, so gosti gozdovi, volkovi in medvedi, to sem že prebral, ampak nima veze, sem preveč suh, da bi koga nasitil teh žvali.
Hecam se, v glavnem, zdaj se že pelem. Vmes bom slikal, snemal, pa na koncu pa naredim tist video. Zdaj sem se že malo zboljšal. Ene 30 filmčkov sem pogledal na YouTube, kako, kaj, zakaj. In zdaj upamo, da me bo to ratal. In ugotovil sem še eno stvar, na vseh mojih prejšnjih videih je okrog tak črn rob. In sem ugotovil, zakaj. Zato, ker je treba snemati in to je prvi zakon, se pravi horizontalno, ne navpično, oziroma, zdaj veste kaj, mislim, vodo ravno, moraš imeti fotoaparat, mislim, telefon postavljen in ti narediš široko kotno sliko in je top, tudi slika je top. In danes ne bom selfie stika vzel, čeprav ga imam sabo, nisem ga vrgel, ampak ga bom uporabljal brez to, da ga vtaknem v tisto lukenco, ker mi je zanč v unški kolišev, ki je celo sranje naredila. In upamo, da vam je bil prejšnji video všeč. Res, da je malo dolgočasen, nisem vedel, kako bi to popestril, sploh hojo, mogoče bi mogel po segmentih delati. Ampak ok, na napakah se učimo. Če vam je všeč, komentirajte, spremljite me. To je to. Čau. Evo, Naju, evo. Igor, zdravo. Evo, na pol poti smo se ustavila, avto so dol postila, zdaj se ga ne vidi. Sonce je, haha, žabari, pojejte se. V glavnem, ratala ma je, tle dol sekajo drevesa. Greva peš, ker avto ni za take kece, kakšen kamen ali pa kakšna palca. Ne butne tam, kaj ni treba. Ful je lepo. 19 stopinj. Zdaj pa greva, grizeva kolena. No, bo še vmes, če kaj posnela. Voda. Igor, sosev. Itak. Bravo, bravo. Hajde, čau.
Evo, ratala nam je, je Da. 3 ure, hodva, u glavnem zmatran sam ful. Igor, si Je, okej? najdli Okay? smo, Jes, jamo. u glavnem, brezno je tole, da se dol pijet, do njega, strmo je ful. Gremo še, en del spomenika je tam, ne? Na en del greva sem, evo ga. Evo ga. Ej, koliko je zarjavel za venček. Lej, koliko je lepo. Ful dobro. Lep spomenik. Kaj, bom greva dol? Ite, greva dol. Čik pauza. Čik pauza. A si mislil, da bo to hodilo, a? Ja, je. Kdo bi si mislil? Ja, malo svetlobo zamenjava. Spomenik je lep, tako malo zarjavel. Evo, zvezdica, še ena na moji glavi. Tisti, ki ne mara, koga jebe. Ja, itak. Tukaj dol imamo brezno. Jaz trenutno zdaj sedim na spomeniku. Se ne bom te zamedal. Zdaj bomo pa videli, ne? Ej, grda svetlava. Ja, ne da. Ful. Dobro sva. Pij, još velik pa debel. Pij. Vodo. Zdravje. Zdravje.